V Vipavski dolini le strelaj od Vipave leži idilična vasica Vrhpolje. Tu je doma družina Tomažič. Na kmetiji složno živijo kar 4 generacije. Pred leti je bila to mešana kmetija z vinorejsko-vinogradniško dejavnostjo. Potem pa so se popolnoma preusmerili v vinogradništvo. Danes na 20 hektarjih pridelujejo različne bele in rdeče vinske sorte. Nekaj časa so vinske trte sadili v dvojne vrste, sedaj pa prisegajo na enovrstno zasaditev. Dvovrstna zasaditev se je pokazala za delovno preintenzivno, pa tudi trte so imele slabše osončenje. Zelo skrbijo za nego tal, tako med vrstami sejo ječmen in deteljo, katero po določenem času mulčijo. Na tak način imajo tla več organskih snovi, kar pozitivno vpliva na mineralizacijo vina. S pomočjo evropskih sredstev so lepo uredili vinsko klet, katera je zares zanimivo urejena. Vse stene in strop so obložene z obdelanim masivnim kamnom. Kot pravi Branko Tomažič, oče sedanjega gospodarja, so bili včasih vse kleti izdelane v kamnu. Pri starejšem delu vinske kleti so celo uporabili kamen iz vinograda. Kmetija ima mladega prevzemnika Nejca, ki je prevzel poslanstvo od svojega deda in očeta. Po napornem spomladanskem delu smo ga poprosili za kratko predstavitev svoje vinske vizije. Lep pozdrav z kmetije Tomažič. Sem Nejc Tomažič, mlad prevzemnik kmetije, oziroma leta 2013 sem prevzel kmetijo kar od starega očeta. Po zaslugi fotra, ki mi je tu prepustil. Takrat smo bili mešana kmetija, pol živinorejska, pol vinogradniška, ampak mene je vedno bolj veselilo smer vinogradništvo, vinarstvo in zato smo se odločili leta 2013, da prekonstruiramo kmetijo iz takrat 7,5 ali 8 hektarov vinogradov. Smo sedaj obdelujemo 20 hektarov vinogradniških površin, to je cirka 100 tisoč trsov. Imamo avtohtone sorte zelen, pinelo, pa evropsko znane sorte Chardonnay, Sauvignon, Riesling, rumeni muškat, to je od belih sort. V drugih sort imamo Barbero, Merlot, pa Cabernet Sauvignon. Naša značilnost je, da je bela vina pridelujemo pri tehnologiji svežih aromatičnih sadnih vin. So naša tudi vina zelo pitka, ki spiješ en kozarec, ti telu reče, daj mi še en kozarec, tu je v bistvu vina. Meni je pojem vina vštiranje, uživanje v dobri klapi, oziroma z družbo, da te čas, ko sediš, kaj se pogovarjaš, spiješ en deci vina in ti reče telu, daj še en deci. To je za me poanta vina in pa spajanje z hrano. Činjen sem pa tudi sommelier prve stopnje, tako da malo zastopim, kaj se gre, kaj tržišče rabi, spremljam pa zmeram svetovne trende, kaj je v trendu in se poizkušamo potem ravnati. Prihajamo iz Vipavske doline, začnejo polje pri Vipavi. Imamo tudi dva apartmaja, žena se odločila tudi malo turistične vode vršt in sva na domačiji Tomažič naredila, oziroma ustvarila dva apartmaja in pa odprla v bližnji prihodnosti bar, vinski bar, ki bo namenjen tako domačim kot tujim gostom za degustacijo in pa degustiranje, uživanje ob kozarcu vina. Tako da dobrodošli v na kmetijo Tomažič. Lepo povabljeni.